Dragi moji mulci, ta teden bi morali biti v šoli, pa so počitnice. To se ni zgodilo še nikoli. Ne od takrat, ko sem bila jaz mulc, ne zdaj. Verjetno bi se ob tem morala počutiti takole. No, resnica pa je, da pogrešam vas in da pogrešam šolo. A ne, kolega? Danes ni preveč klepetal. Verjetno že veste, kaj sledi. S kolegom Francijem sva za vas pripravila izziv. No, ne samo enega. Če vam uspe opraviti kakšnega od njih, mi sporočite, kako je šlo. Prvi izziv sva poimenovala Čudež v otroški sobi. Mizica, pogrni se. Naslednjemu izzivu se reče, prisežem, da sem prebrala knjigo. Naslednji izziv je Skačimo v nebo. Za zadnjega pa nekak nisva imela imena. Mogoče boste uporabili čarovnijo, mogoče bo treba pa kar svoje roke. Ampak mene čist nič ne skrbi. Jaz sem slišal, da ste sami super junaki, tako da vam bo gvišen ratal.